Pomlad, ki smo jo tako nestrpno pričakovali, je že pred durmi. Čeprav ste vsi klovni, akrobati, krotivci in živali pridno vadili in pilili svoje točke, doslej nismo imeli predstav. Brez predstav pa ni cirkusa. Bravo! Tako je! Hočemo nastopati! Sej boste, seveda boste nastopili. Odšli bomo v svet, v širni svet, kjer bomo nastopili z našimi najboljšimi točkami. Hurra! V širni svet nastopili bomo! Še malo posluha, prosim. Doslej ni bil pravi čas za popotovanja, ker so naše živali morale dobiti mladiče. In zdaj, prav zdaj, sta v našem cirkusu zavladala sreča in veselje. Dovolite mi, da kot direktor cirkusa oznanim. Leo in njegova žena sta dobila 3 mladiče, mehke in okrogle. Hurra za leve! Šimpanzovka, ujčka na kolenih majhnega črnega šimpanza, ki ima zdaj še naguban in zelo preplašen obrazček, tudi zrasel bo v nagajivega opičega mulčka. Hurra za šimpanze! Mali tjulen, srebrnkasto svetlečo kožo s črnimi pikami, je že zdaj prav tako vesel in zadovoljen kot njegovi starši. Hurra za tjulne! Pri tigrovih so dobili hčerki dvojčici z gladko kožo, ki se sveti kot svila. Hurra za tigre! Mala zebra ima že prave črte, po katerih jo bo vsakdo lahko takoj spoznal. Hurra! Hurra! Le pri slonih še ni mladičev. Slonica Jumbo je že nestrpna, toda prav mučno bi bilo, če bi moral cirkus samo zaradi nje še čakati. Nikar, prosim, nikar ne kričite tako. Sloni so občutljivi, veliko dajo na čast in so hitro užaljeni. Predlagam, da privedete živali k nakladalni ploščadi in da takoj odrinemo v svet z našo malo cirkuško lokomotivo. Na pot! Hurra! Na pot! Res je bilo tako, prijateljica. Najstarejša sem in veliko sem že doživela na tem svetu. Kaj boš pa rekla za našo prijateljico Jumbo? Res si najstarejša, Rajana, vendar takšnega čakanja še nisi doživela, kaj? Ljubica, ti si še tako mlada, da prav nič ne veš o materini. O, nekaj sem pa že slišala. Slišala. Trapica mala. Materinstvo je treba doživeti. Tako je, ja, to moraš doživeti. Prijateljice, prišel je moj čas. Bodite mirne, da bo moj mali slonček lahko prišel na svet. Tiho bodimo. Mama Jumbo dlje ne bi mogla več držati. Oj, po vsem telesu trepetam. Ne nori, ne moti matere. Držimo pesti. Konec dober, vse dobro.
Že prihaja. Prihaja? Kje pa? Je že tu. Prišel je na svet mali slon. Joj, kako črljiv otrok, kako srčkan otrok. Čestitam ti, mama Jumbo. Čestitamo ti. Čestitamo. Hvala, prijateljice. Najlepša hvala. Zdaj pa je najbolj pomembno to, da otrok dobi ime. Ali ga že imaš? Seveda, saj sem imela dovolj časa za premišljevanje. Ker sem jaz slonica Jumbo, mu bom dala ime Jumbek. Jumbek? Jumbek? Ajajaj, glejte, kako se kobaca. Joj, moram te požgečkati, mali Jumbek. Puci. Neverjetno! Strašno! Dolgo sem že na svetu, pa tako velikih uhljev še nisem videla pri nobenem slončku. Joj, saj so večji kot pri odraslih slonih. Celo precej večji so. To ni normalno. Ne, prav gotovo, to ni normalno. Dajte, no, meni se to ne zdi prav nič pomembno, kako velike uhlje ima moj otroček. Zame je to najbolj ljubek slonček na svetu. Uhlji mu segajo skoraj do tal. Ali ni strašno smešen? Da bi počela od smeha. Je res? Mama Jumbo, malček je spaček. Ne bodite nesramne. Ko bo zrasel, uhlji ne bodo več tako opazni. Mislim, da bi mu morala dati drugo ime. Tako je, tudi jaz tako mislim. Dobiti mora drugo ime. Jumbo ni pravo ime zanj. Imenuj ga raje Dumbo. Dovolj mi je vašega zbadanja, neotesanke. Glejte, da izginete. Nočem vas več videti. Ven! Ven! Dragi obiskovalke, cenjeni obiskovalci. Vstopite in si oglejte najbogatejši živalski cirkus na svetu. Vstopite, priložnosti ne zamudite. Glej, mami, kakšen slonček. Kako velika ušesa ima. Saj to niso uhlji, to so prava jadra. Na pomoč, slonica me drži, na pomoč. Jumbo! Takoj nazaj vstajo! Pusti patiča! Slišiš? Beži, mali! Ojoj! Jumbo je podivjala! Umaknite se! Vsi se umaknite! Kaj se dogaja? Direktor, umaknite se! Jumbo moram zvezati, ker je podivjala zaradi mladiča. Potem jo priklenite z verigo. Moram! Vrgla me je vrh slame! Pasite! Ej, pomagajte na pomoč! Vso slano me je vrgla! Jo že imam, direktor. Sem jo že uklenil. Zaprite, Jumbo! Žival je nevarna! Jumbo, zdaj pa v ječo. Malega pa bomo dali k slonicam.
Strašno, strašno! To je za vse slone prava sramota. Najstarejša sem in vem, da je bila Jumbo spodobna in ubogljiva, dokler ni prišel Dumbo na svet. Dumbo je vsega kriv. Dumbo, ja! Tako je to! Ja, Kaj drugega pa ne bi pričakovali od takšnega spačka? točno tako. Lačen sem, mame pa ni nikjer. Sam si kriv. Čisto sam si kriv, da ni mame. Kar poberi se. Tako je, kar poberi se, to je naša hrana. Moja mama, kje si? Hej, mali. Hej, ti si tudi mali. Kdo pa si? Jaz sem mišek Timotej. Čeprav sem samo majhen mišek, se tvojih sorodnic slonic prav nič ne bojim. Grdo so ravnale s tabo, to ni prav. Ko pa nima mame? Nič ne skrbi, bom že jaz uredil, da bo prav. Hej, trape slonice! Miška, bežimo, bežimo! Na malega ste se lahko spravile, kaj? Sram vas bodi! Kdor je tako velik in debel kot ve, bi moral imeti vsaj malo srca, toda ne, požrešne ste, požrešne, stare klepetulje in opravljivke. Najbrž ste ve vsega krive. Gotovo ste Dumbova mamo s svojim zbadanjem tako dražile, da je podivjala. In to samo zato, ker je Dumbo drugačen od vas. No, priznam, njegovi uhlji so precej veliki, ampak kaj za to? Stavim, da ima dobro srce in to je najbolj pomembno. Tako, zdaj pa, lejte, da izginete! Dumbo, a tu si? Ti se na štrli tvoj mali trobec. No, nič se ne boj, pridi ven. Nikomor ne storim več slabega. Jaz se te ne bojim, samo... Nič samo prijatelja sva, kaj ne? Prav, če ti tako praviš. Da imaš res precejšnje uhlje. Precejšnje? Prevelike? Nič jih ne poveš, Dumbo, to ni potrebno. Zdaj imaš mene in to je dobro. Pomagal ti bom. Kako mi boš pomagal? Saj niti hoditi ne morem hitro, ker se mi uhlji zapletajo med noge in potem padem. Ej no, meni se zdi celo dobro, da imaš tako velike uhlje. Drugačen si od drugih in to je že nekaj. Kaj pa imaš od tega, če si tak kot vsi drugi? Nič, prav nič. Zato si morava zate izmisliti točko. Nekaj, česar drugi sloni ne zmorejo. Jaz ne zmorem veliko, Timotej. Zmoreš, Dumbo. Ko bova našla točko zate, bo spet vse dobro. Najti morava veliko točko. A zelo veliko. Ja, zelo veliko. Tako zelo veliko, da bodo spustili tvojo mamo iz ječe. In drugi sloni te bodo občudovali. Tvoja mama bo zelo srečna in vse bo spet dobro. In mama bo srečna in dobro bo. Že vem, kaj naj bi bilo. Velika točka, zares velika, poslušaj. Poslušam, ves čas poslušam. Poznaš točko slonic? O ja, poznam. Najstarejša, Rajana, stoji na žogi, druge zraven nje pa naredijo piramido. Odlično, odlično. Prav povprečna predstava. No, potem boš pridirjal v areno ti. Pridirjal bom in padel. Ne, pridirjal boš zastavico v drobcu, a razumeš? Razumem. Enkrat boš tekel okrog arene do gugalne deske, ki jo uporabljajo akrobati. Vzel boš zalet, skočil na desko in odskočil na tanko na vrh piramide slonic. Potem boš zavihtel zastavico. Divje ploskanje bo. Hurra, odlično, še enkrat. No, povej mi daj, kako se ti zdi, Dumbo, ha? Tega ne zmorem. Zmoreš. Seveda boš moral trdo vaditi. Pomagal ti bom, nič se ne boj. Vaditi? Ne boj se? Tako je, no, ne boj se. Zdaj pa hitro pojej in spat. Spat? Mama.
vaditi. Ne bo šlo, Timotej. Moraš uspeti, Dumbo. Daj, steci po daski in se močno otrini. Dajmo. Čudega, če si pristal na hrbtu. Bolj se utrini, poskušaj leteti. Bom poskusil, ja. Ja, ne gre. Zdaj sem pristal na repu. Zdaj sploh ne vem, kje je spodaj in kje je zgoraj. Zato pa moraš vaditi. Dajmo še enkrat. Močno. Močno! Spoštovani gledalci, najboljša točka našega programa je nastop slonov. Skupino vodi slonica Rajana, najstarejša slonica, ki je nastopala že po vsem svetu. Naj vam zastane dih. Rajana se bo postavila na žogo in našla ravnotežje. In zdaj jo bodo obkrožile mlajše slonice in postavile piramido. Visoko piramido, ki je dokaz znanja in moči nastopajočih. Tako, cenjeni obiskovalci, s tem smo pri koncu. Kaj pa je zdaj to? Verjetno je pritekel naš Dumbo, najmlajši član skupine slonov. Z vso hitrostjo teče proti akrobatski deski. Le kaj se dogaja? Ne! Slonček Dumbo se je spotaknil od svoja velikanska uhlja. Zaletel se je v žogo, na kateri je Rajana težko lovila ravnotežje. Rajana! Izgublja ravnotežje! Piramida se ziba, poteka, podira se! Vse se nam podira! Že 30 let sem pri cirkusu, pa se mi kaj takega še ni zgodilo. Ja, kaj boš ti govorila, Rajana? Mene poglej. Gležen sem si zvila. Ne pretiravaj, draga moja. Mene poglej. A vidiš, koliko bušk imam na glavi? Ga je kriv, Dumbo. Treba bi ga bilo spoditi. Spoditi, ja? Tako je, nagnati. Odpustiti. Še nekaj sem se spomnila. Kaznovati ga je treba. Kaznovati? Kako? Postane naj klovn. Ja, predstavljata. Slon, klovn. Kako je prav? Postati mora klovn. Kaj ti ni hujše kazni za slona. Dumbo naj bo odslej klovn. Drago občinstvo, predstavljamo vam slončka Dumba, največjega klovna med sloni in največjega slona med klovni. Skozi okno gleda slonček Dumbo in razburjeno maha z robčkom. Kaj mu nihče ne bo pomagal? Rešite ga! Razpeli so reševalno mrežo in slonček bo zdaj bo skočil. Slonček Dumbo je uspešno skočil iz 3. nadstropja. Toda mreža se je strgala in pristal je v čebru z belim prahom. Zdaj to ni več mali slonček, ampak beli slonček
Dumbo! No, Dumbo, nikar ne povešaj uhljev, to ti sploh ne pristoji. Ko sem pa tako žalosten in sram me je. Pa zakaj neki? Ljudje so ti ploskali kot nori. Ne morem biti ponosen na uspeh. Timotej, saj vendar veš, da klovnovstvo ni častno delo za slone. Slušaj me, Dumbo, nekega dne si prav gotovo izmislim zate veliko točko. Potem boš prekosil vse in tvojo mamo bodo izpustili. Ja, ti si pravi prijatelj. In kdor ima prijatelja, pravega prijatelja, ne more in ne sme biti žalosten. Ja, tako se govori, Dumbo. Zdaj pa pojdi spat, ker te jutri čaka veliko dela. Vse bo še dobro, boš videl. Prav imaš, Timotej. Joj, saj sem res že utrujen in jutri bom res, jutri bom. Dobro, glej, Timotej, zdaj jih bom vse prekosil. Tečem proti akrobatski deski, zdaj se bom odrinil. Hop! Že letim po zraku, letim kot ptičak. In pristal bom na drevesu. Le kaj počneta ta dva? Prišla sta, oba, in nikogar nista prav nič vprašala. Jaz bil kar na krav. Nagnala bi ju, ja! Nagnala, okljuvala, spraskala. Kje pa sem? Kdo sta vidva? In kaj sploh hočete tukaj? Raje ti povej, kaj hočeš tukaj. Nisem še zatrkoval in sem zato slabe volje. Pustite me pri miru. Hej! Nikar ne zaspi? Govoriti moram s tabo. Rada bi vedela, kaj si naredil danes po noči. Ja, kaj si naredil? To naj vaju nič ne briga. Brigajte se za svoje stvari. Ti si pa zabaven. Seveda nas briga. Če prileti o polnoči k nam v gost majhen slon. Aj, ni to naša stvar, če se spusti na vranje gnezdo in ga pri tem tako uniči, da mora uboga vranja družina po svetu. O čem pa govoriš? Če smo vendar v cirkusu in sploh ne vem, kaj hočeš s to svojo vranjo družino. Kričite, da ste me prebudili. Ojoj, na veji ležim. In Dumbo leži ob meni. Groza in strah. In tam spodaj, tam je vendar ribnik. Dumbo, zbudi se, poglej no. Poglej dol. Raje ne gledaj. Vedel sem, da sloni niso zato, da bi plezali po drevesjih. Tudi miške niso najboljši plezalci. Kar lepo na zemlji ostanita,
Sloni niso narejeni in rojeni za letenje. Sloni niso rojeni za letenje. Le kaj mislite s tem letenjem? Vrani, no, kako sva sploh prišla na drevo? Dumbo vendar ne more leteti, saj nima kril. Edino, kar ima, so njegovi veliki... Stoj, Dumbo, ali si danes po noči letel? Letel? Kako to misliš? Ali si po noči letel, daj povej mi, no? Ko sem si noči zaspal, sem sanjal, da nastopam v najini veliki točki z akrobatsko desko in potem sem letel. Sanje so prazne marnje, na tak način ne prideš v gozd, sploh pa ne na drevo. Včeraj po noči si letel in če znaš leteti po noči, znaš tudi po dnevi. Takoj morava preveriti. A kar takoj? Seveda, ozri se. Za nama je polje brez dreves in grmovja. Pripravi se na start in začni mahljati z uhlji. Je tako dobro? Daj, en, dva, hitreje, en, dva, še hitreje, en, dva. Kakšen veter! Hitreje, Dumbo, še hitreje, mahaj! Ali mu ne bi kdo raje posodil krila? Ne gre, Timotej, ne morem vzleteti. Teci in mahaj naprej, Dumbo, teci! Dviga se, Dviga in pada! Krasen letalec, padalec. Dovolj mi je teh vaših neumnosti. Ali sploh imate srce? Kdor ima srce, naj posluša kratko zgodbo o nekom, ki se je nesrečno rodil z malo prevelikimi uhlji, zaradi katerih je vsemu posmeh, čeprav ne more nič za to. Svojo mamo je spravil v ječo, samega sebe pa zaradi nezgode ob službo, pa vendar se trudi in skuša biti pogumen in delaven. Zato mu pomagam, zato ga skušam naučiti leteti, da bo pomagal mami iz ječe, sebi bo pa priskrbel delo. In kaj počnete vi, vrane? Zasmehujete ga. Vama nič pametnejšega ne pade na pamet? Oprostita, tega nisva vedela. In če vama res lahko kako pomagava, prosim, recita. Pridi bliže, mišek Timotej. Povedala ti bom, kako bo Dumbo lahko letel. Vidva pa nazaj na travnik mož in vadita. Velja. Pridi, Dumbo. Sama sva, Timotej, zato me dobro poslušaj. S takimi uhlji je res mogoče leteti. Vem, zakaj vama ne uspe. Tvoj prijatelj nima zaupanja vase. To imajo tudi naši mladiči. Ko vidijo iz gnezda, kako so visoko, se prestrašijo in radi padejo na tla. Zato jim damo pero in jim pripovedujemo, da je čarobno pero iz Perzije, ki pomaga, da zna vsakdo leteti, če ga ima pri sebi. Tukaj imaš pero.
moje najlepše pero. Odnesi ga svojemu prijatelju in videl boš, da bo poletel, poletel, poletel. Zdaj gre pa zares, Dumbo. Videl si, da znaš leteti. Trdno stisni pero, da ga ne izgubiš. Ko boš na vrhu in te bo klical klovn, da skoči, takrat skoči in zleti pod cirkuško streho, a velja? Joj, ne vem, če bom zares. Boš, Dumbo, moraš. Dajmo, Dumbo, skoči! Leti, Dumbo, leti! Ne znam, nimam poguma. Znaš, seveda znaš, zato leti! Leti, vendar, Dumbo! No, Dumbo, leti! Leti, ti si svetovni čudež! Dumbo, pa ti si čudovit, ti si naša senzacija! Slušaj, Dumbo, zmagal si! Tvoja pravica je zmagala! Hurra! Hurra! Tako, dragi prijatelji cirkusa, je zmagoslavno poletel slonček Dumbo. Kako sta bila potem srečna oba z mamo? Kako smo bili srečni vsi, da je Dumbo postal zvezda med zvezdami? Letal je na velikih letalskih prireditvah, šel je na turneje po svetu, potolkel je višinske rekorde in postal svetovno znan. Toda Dumbo je kljub vsemu ostal še vedno tisti prijazni, skromni mali Dumbo, kakršen je bil vedno.